danes smo predstavili moj projekt 360, ki se je začel s prostimi skicami vsak dan na spletu. Zadal sem si v bistvu še neveden cilj, čutil sem, da treba nekaj narediti, da bi čas za to in sem na koncu leta videl, zakaj sem dejansko delal vsak dan lani. Na koncu sem začel, da bomo vseh 365 skic spravili eno zbirko kot nek dnevnik s slikami in besedami. In danes je predstavitev tega projekta skupaj z originali, glasbenimi gosti, tako in to je to, bog ima najboljši. Kdaj ste dejansko začeli s slikanjem, risanjem, ustvarjanjem, tem umetniškim? Konkretno pred enim petimi leti. Risal sem sicer skus v osnovni šoli, v srednji češkaš, smer je več risbic v zvezki, kakor čtiva, kakor snovi. Potem se je počas stopnjevalo. In tudi prej sem dojel, da pač šport ni zame, čeprav bom rad košarko, da